Pozdravljeni, dragi gledalci, gledalke, poslušalci in poslušalke. Torej, četrtek je spet tukaj in tako dobrodošli v še eni epizodi oddaje Popotniški snap, kjer odkrivamo lepote sveta v pogovorih z našimi popotniki. Preden pričnemo, bi kot ponavadi povedal kakšen stavek ali dva o naši organizaciji. Torej, Popotniško združenje Slovenije je posebna nevladna organizacija, ki podpira potovanje mladih in učenje skozi potovanje. Naša organizacija sodeluje in organizira s tem povezane dogodke, kot je tudi današnja spletna oddaja. Vsak mesec izhaja tudi revija Globetrotter v digitalni obliki, polna zanimivih zgodb in avantur, ter daje poudarek na drugačnih načinih potovanja. Vse to za vas pišejo naši prostovoljni novinarji, veliko se jih je tudi udeležilo naše oddaje v preteklosti, tako da smo lahko iz prve roke izvedeli vse o njihovih podvigih. Torej, če vas je že do zdaj med branjem kakšna osebna zgodba o doživeti in podobno še posebej navdušilo, ji imate možnost prisluhniti v živo. Zamujeno oddajo si pa lahko ponovno gledate oziroma jo poslušate na našem YouTube kanalu ali v obliki podcasta na podcast aplikacijah. Današnji dogodek poteka v sodelovanju z organizacijo Mladi Maribor. Danes pa je z nami v oddaji kot gostja izkušena popotnica in avanturistka Mateja Mazgan-Senegačnik, za katero so potovanja z otroki, lahko rečem, da stalnica. Torej, vidimo, da Mateja trenutno ni, ker imamo spet težave s povezavo, bomo sekundo počakali. Torej, naša nova gostja je, tako kot sem povedal, Mateja, ki je naša že dolgoletna prostovoljna novinarka, avanturistka, lahko povem, da tudi jamarska reševalka in strastna popotnica. V glavnem, bomo za minuto počakali, da se nam pridruži. Torej, ko bomo začeli s predstavitvijo, vas pozivamo, ker že zdaj, da svobodno postavite vprašanja in komentarje. Poskusili bomo odgovoriti na njih med potekom in na koncu. Zdaj pa bomo videli, ker Mateje trenutno ni. To je čas, da mi rešimo težave, bomo pa še enkrat zavrteli video. Še vedno čakamo, tako da... Se slišimo, Mateja? Se slišimo zdaj? Ja, jaz te slišim. Dobro, tehnične težave. Ja, nič ne moremo, žal. Ok, sedaj mislim, da dela. Tako da jaz sem že na kratko povedal nekaj o našem združenju, pa tudi tebe napovedal, tako da, če lahko kar začnemo. Mateja, bi lahko povedala nekaj kratkega o sebi, oziroma se na kratko nam predstavila? Skratka, kar se tiče mojih aktivnosti, me spremljajo že iz otroštva, saj so me že starši vozili po svetu, v hribe, skratka na vse konce in kraje, tako da nekako sem, kot bi lahko rekla po domače, gor zrasla na tak način, da sem zelo aktivna.
In da ni me pa niti nosečnost, niti otroci mi ni ustavilo, sem malo se samo prilagodila. Skozi svoje življenje sem počela marsikaj, včasih sem trenirala gorsko kolesarjenje, potem pa sem le ugotovila, da ne obstaja samo ta šport in sem se podala še marsikateri drugi šport, od potapljanja do jamarstva, tako da sem danes tudi jamarska reševalka. Hodim precej tudi v hribe, ko sem že rekla, veliko potujem. Kar se tiče potovanj, potem izvajam tudi potopisna predavanja, imam tudi svojo spletno stran www.aktivna-drozina.si, prisotni smo tudi na Facebooku pod istim imenom. Tako da sem potem v to upeljala tudi svoja otroka, katera sta sedaj stara 6 in 7 let, tudi oba zelo aktivna, in hčerka v 7 letih že tudi sama izvaja potopisna predavanja trenutno v osnovni šoli. No, to pa je lepo slišati. Ali kateri od tvojih hobijev tudi vključuje otroke? Se z njimi odpraviš na svoje podvige? Ja, seveda, otroka že oba dva potujeta z mano, pa seveda tudi z očetom, mojim možem. Hodita tudi v jame, v hribe, vsi se ukvarjamo tudi z starodobnimi vozili, tako da sta tudi ona dva že vzljubila starodobna vozila. Drugače za partnerja smo tudi motorista in tudi otroka pravita, da ko bota velika, da bota in motorista in padalca in da bota potovala. Tako da ko ona dva vse naštejeta, kaj bota počela, se včasih vprašam, če je to v bistvu sploh normalno, kaj se pač počnemo. Ja, da se zavedate že tega pri takšnih letih. Torej, Ja. lahko začnemo kar z predstavitvijo oziroma slikami. Vas, dragi gledalci, gledalke, pa še enkrat pozivam, da svobodno postavljate vprašanja, komentarje in mi bomo poskušali na njih odgovoriti. Tako da... Dobro, no, kot sem rekla že od nekdaj, sem zelo, zelo aktivna, in ko sem zanosila, si marsikdo, sploh od domačih, nekako niso mogli predstavljati, kako bo to dejansko izgledalo pri meni, ker vse tiste moje aktivnosti so bile takšne, da morda niso ravno bile primerne za otroke, ali pa so si vsaj tako mislili. Ampak ko sem pač zanosila, se je najprej meni tudi malce porušil svet, sem mislila, kako bo pa sedaj to, kako bom hodila v hribe, kako bom potovala, kako bom dejansko vse počela, ampak potem sem rekla, moram tole nekako razčistiti, iti naprej, in sem rekla, bom pač malce drugačna mamica, kot so večina ostale. In sem potem kar začela hoditi dalje v hribe, dejansko se nič ni ustavilo, kot vidite na fotografijah, z zelo velikim trebuščkom po hribih. No, tole še ena takšna kandidatka. Sem našla potem seveda še nekaj takih punc, res pa nas ni nekako zelo veliko. Tako da sem skozi počela nekako iste stvari kot prej, sem jih res malce prilagodila. Tudi v jame sem hodila v nosečnosti in marsikdo ima pač mogoče malce strah pred tem, ampak dejansko lahko izbiraš tudi takšne jame, ki niso nevarne in ti dejansko ne more kaj biti. Tako da življenje se dejansko ni kaj dosti spremenilo. Ves čas sem bila zelo aktivna, praktično skoraj vsak dan nekam šla. Sploh potem, ko se je začela porodniška, moram reči, da nekaj bil potem to skoraj moj najlepši čas v življenju. Tule vidite en tak zelo poseben voziček, to je delan voziček za skandinavske razmere. Nanj se namestijo tudi smučke, tako da sem izkoristila ta voziček res po dolgem in počez. To je tak profesionalni voziček za šport od Tuleta, tako da sem se podajala in na rolerje in tekla sem z njim, hodila v hribe, tekala tudi v hribe, ne samo hodila, kolesarila, tako da vse mogoče. Ja. A katera pa najdaljša pot, ki si jo opravila s tem vozičkom? Mislim, da je bila ta pot v Žici 30 kilometrov, koliko je tam, nekaj čez 30. Ja, okoli Ljubljane, mislim, da ne? Ja, okoli Ljubljane, tam sem imela že v bistvu oba dva otroka, sem imela potem podoben voziček kot ta, samo za dva, tako da sem šla za obema okrog. Drugače pa tole, te fotografije pa na Urški gori. Na Urško goro se tudi da priti s takim vozičkom, ampak res mora biti voziček namenjen za tak teren, ker ima in diske in zelo dobre amortizerje. In tu poleg je moja pokojna oma, katera je ena izmed glavnih
kandidatov, da sem jaz peščaknejša kot sem, ker me je vzela poleg tudi na prvo potovanje v osnovni šoli in od takrat dalje smo skupaj potovali 17 let do njene bolezni. Takrat, ko sem rodila, je v bistvu ona glih zbolela, tako da žal. Imela sem pa velike plane še, kako bomo potovali skupaj z otroki. No, takole se pa ta voziček, oziroma, lahko rečemo, to prikolica pritrdi na kolo, tako da tudi gorsko kolesarjenje se je nadaljevalo. Nekaj časa smo imeli še psa, tako da je tudi ta Ajša bila sopotnik. Tole pa je na Koralpah v Avstriji. Odkrivali smo naenkrat neke malce drugačne hribe, kjer so bili za malenkost bolj varni, kot pa tisti, kjer sem hodila prej in sem spoznala zaradi otrok tudi zaradi tega neke druge lepe dele Slovenije, ki pa so se mi prej izdeli enostavno, preveč enostavni, pač nisem šla. No, tole pa je ena taka, bi lahko rekla, kot neka ruta, ampak to je neka taka nosilka, Mini Monkey se imenuje, ki so mi jo pošiljali sproti iz Nizozemske, ko je pač otrok zrastel, sem dobila drugačno, malo večjo, in tako sem jaz skozi fotografije delala reklamo za njih in vedno sem dobivala pač te nove nosilke. So pa res super, ko sta bila otroka zelo majhna, dojenčka sem lahko kar podojila iz te nosilke, to kar med pohodom po hribih. Tole na Obirju v Avstriji, 2000čak, to je bil prvi 2000čak, ki ga je osvojila moja hčerka. Prespala je celo pot, gor in dol. Mateja, jaz bi te vprašal, kako so pa tvoji otroci bili kdaj nevoljni oziroma nepripravljeni za pot, slučajno? Ne, nikoli, zato ker sploh tista nosilka je bila taka narejena, da so otroci zelo radi spali not oba in nikoli nisem imela problemov. Tudi recimo potem, ko sem imela to, pa potem še nahrbtnik, sta bila v bistvu navajena in res nikoli niti enega problema. Tole je Radoha, še poleg moja mama. No, tako sem pa potem tekla tudi po hribih, to je Remšnik na Koroškem in pa seveda znana Lovrenška jezera. Ja, otroci bi jaz rekla, da so nekako najbolj prilagodljiva bitja. Oni se, samo da je njim udobno, da so poleg staršev, da jim je toplo, da so siti, previti in dejansko jih ostalo sploh ne ovira. Tako da tudi po zimi nisem imela nikoli nobenih problemov, vse sem lahko počela z njima. Kar se tiče plezanja, sem šla pa v kakšno plezališče, sem imela tudi otroke poleg in sem dejansko lahko tudi šla konkretno kaj splezati, kako fajn smer in sem imela otroke poleg. Lahko te vprašam še, kaj pa je bila največja nevarnost, kaj ste bili tvoji otroci izpostavljeni, oziroma če je kdaj bila pri plezanju, mogoče v hribih, če je bila kakšna nevarnost? Odvisno, kako to gleda na to, jaz bom rekla, da z moje strani ne, zaradi tega, ker smo vseeno vedno nekako gledali na to, da nismo nekako izpostavljali otroke, da bi zdaj pač lahko nekam padel. Za marsikoga, ki pa ne hodi v hribe, je pa verjetno že tisto, ko greš po neki malce bolj izpostavljeni potki, zelo nevarno, čeprav ni tako, ker tako ne moreš nekam pasti, ne. Jaz mislim, da je pogosto bolj nevarno, sploh takrat, ko začnejo otroci sami hoditi po kakem pločnikovo mesto, kakor pa po tistih poteh, ki smo mi hodili. Tudi jame, recimo, smo šli res take odprte jame, ki se lahko normalno hodil s takim malim otrokom, da se dejansko ni karkoli naredilo. Varnost je seveda vedno na prvem mestu in to sem tu sama gledala tako na to, tako da res nikoli se nam ni nič kaj zgodilo. Verjamem pa, da je v očeh marsikoga drugega to ekstrem, kar smo počeli, ampak mislim, da ko sedaj nazaj pogledam otroka, ko sem rekla 6 in 7 let stara, njima so dobesedno hribi položeni v posrco in njima je to nekako normalno, da se pač enostavno gre, zdaj ne samo hribe, ampak tudi izlete in nekako živita za naravo in za potovanje in vsem in mislim, da kar se tiče tega, da smo jih kar dobro vzgojili. Bodoča generacija popotnikov. Ja, to definitivno, zagotovo, ker potovanja ti zlezejo v kožo, kako ne bi, če pa jaz na koncu je to za vse fajn, otroci pa še toliko bolj uživajo, sploh ko grejo kam ne vem, ali z avtodomom ali pa z letalom ali pa po zimi kam v tople kraje, skratka. Mislim, da sta že zasvojena in da povratka tukaj ni. Torej, ste že kdaj potovali z avtodomom, slučajno? Ja, smo šli
Dvakrat smo že šli, enkrat po Italiji, enkrat po Madžarski in otroka sta noro navdušena na tem, tako da bomo še šli večkrat. Tako da ga najamemo in potem pač potujemo naokoli. No, tole pa ena fotografija od vaje z jamarsko reševalno službo. Teda, kolikor se pač da, otroke vzamem skoraj posod poleg, kjer pač je to možno. Tako da ona dva sta res vključena v vse mogoče. In se mi zdi, da pač je to ena pozitivna stvar, da so otroci čim več zraven, da čim več doživijo, da vidijo, kaj starši počnejo. In sta tudi to rekla, da ko bo ta velika, da bo ta jamar, ampak moram reči, sta že zdaj jamarja. No, to je pa tale voziček, ko sem dala gor smučke, sem prej omenila, teda sem tudi na Kriško planino lahko šla s smučkami, ponekod je sicer malce strmo, ampak se da. No, tole pa je v Avstriji. Avstrija ima ogromno takih hribov, ker mi smo drugače iz Koroške, sicer smo se preselili v Slovensko Bistrico, ampak moji starši so še vedno gor, tako da pogosto gremo gor in nekaj sem že od nekdaj navezana na Avstrijo in če je le možno, skočim zelo rada v Avstrijo, v hribe, teda je zelo veliko teh fotografij je nastalo v Avstriji. Tudi tole, recimo, je nedaleč od slovenske meje preko Radl Pasa v enem delu Koralp. Tole pa pri nas v Kamniško-Savinjskih Alpah. Nastalo je kar nekaj zelo lepih fotografij, katere verjamem, da bojo tudi otrokoma ostale v zelo lepem spominu. Tole pa sem imela otroka oba dva zelo rada, planinske kavke, ko so nam jedle z rok. Sigurno tako zanimivo doživetje za otroke, ki ga pač nekje v mesto težko doživijo. Tudi oldtimere sem omenila, tako moja kot moževa družina se ukvarja z starodobnimi vozili in tako z motorji kot z avti in otroka sta že tudi nekako besedno padla v to, sta že tako navajena na starodobna vozila, da ko se kje vozimo naokoli, ona dva bo ta 10-krat prej opazila starodobno vozilo, kakor pa neko sodobno vozilo. Ne vem, kaj ga Ferrarija verjetno sploh ne bi opazila, če bi pa opazila tak motor, bi pa oba dva zavreščala, lej, mami, oldtimer. Tole pa je po mojem mnenju ena izmed za nas vsaj najlepša gora na Koroškem, to je Olšova. Tu se še pa radi večkrat vračamo sem nazaj. Malce bolj neobljudena, ampak zelo lepa. Tudi to je na Olševi in sicer pot skozi okna. Ja, izvoli. Oprosti, da te prekinjam. Zanima me še, kateri pa je najvišji vrh, kaj ste ga osvojili skupaj kot družina? To je pa mogla razmisliti, ampak je kar, bi rekla, okrog 42 tisočakov je po moje že, ker ko sem še nekaj časa štela, jih je bilo nekaj čez 30, ko sem pa nehala, tako da po moje je še več kot 40. Teda ne vem, sicer na Triglavu še nismo bili, težko bo reči. Ja, mislim, bili smo na Tenerifih, tam smo bili, ko smo bili še višje, tam se pride z gondolo, pa se pa gre en delček peš, tisti je recimo še višje, pa kje smo še bili, na Zori smo bili, tam mislim, da smo bili višje. Drugače pa ja, pri nas je bilo ostali 2000, ki sem jih pa rekla, da jih je zelo veliko, je pa večinoma Slovenija pa Avstrija. Bo pa verjetno kmalu tudi Triglav, ja. No, tole tudi en 2000, ko smo ravno pri 2000, to pa je na PC, tudi na Koroškem. Ja, nekaj še iz jam. Res, da marsikdo rekel, vse pa otroci tukaj pa res nimajo kaj od tega, pa zakaj vlači po jamah pa v hribe. Tako sem že rekla, otrokom je pomembno, da so siti, previti in da so zraven staršev in predvsem to, da imajo zadovoljne starše. Če so zadovoljni starši, bojo otroci tudi zadovoljni, in če so starši zadovoljni zaradi tega, ker se gibljajo v naravi, jaz mislim, da to ni prav nič narobe in mislim, da je to samo pozitivno. Tule sem imela en zanimiv dogodek, tu imam tudi voziček na smučkah, pa potem krplje, pa potem sem šla še tudi na tek na smučeh in sem enkrat na Rogli srečala enega gospoda, ki me je ustavil in me je dobesedno nadrl, da kaj se grem in izpostavljam otroka.
nisem nikakor mogla dopovedati, da ta voziček to je delan za skandinavske razmere, ne za naše. In to noter se dejansko toliko ogreje, tako da ko je bilo zunaj res mrzlo, sem si jaz ob strani dala roke, no, da sem se zagrela, tako da otroka v tem vozičku ni dobene variante, da ga zebe. Tako da mogoče za koga, ki ne pozna, zgleda hujše, kakor pa je. Mateja, Ja. pojavilo se tudi prvo vprašanje strani gledalcev, tako da bi ga bom zdaj prebral. Ja. Se me zanima, ali imata otroka vedno voljo, da gresta v hribe, da se navazoval naprej. Ja, imata, ampak to je pa ena motivacija v ozadju. Ko sta ona dva začela sama hoditi, sem njima vedno rekla, da ko bosta ona dva pridno hodila po hribih, da bo škratek njima nekaj nastavil. In ona dva dejansko verjameta, ker ona dva nekaj premagata, da bo pač škratek njo je nagradil, tako je tudi v jamah in v hribih, ampak se tega zdaj malce izogibam, da ni to čisto vedno. Tako da tu in tam pač prideta gor na vrh, iščeta zakladek in potem, ko sta pač pridno hodila, škratek nekaj prinese. Ampak to so res male stvari, kakšna lizika, nekaj takega, ampak njima je to res taka motivacija, da nimam nikoli problemov, da bi pač ne bi želela kam iti. Če pa je družba, pa taka, tak ni problema. No, tu smo pa zdaj prišli do druge teme in sicer do potovanj. To je sicer v Benetkah. In v bistvu sem tudi rekla, ne bom zaradi otrok, zaradi nosečnosti nehala za potovanje. Tako da sem potovala že tudi takrat, ko sem bila noseča in potem, ko je bila hčerka Suzi, je ime majhna, pa jaz potem drugič noseča smo šli na Tenerife in moram reči, da kar se tiče teh Kanarskih otokov, to je za tiste, ki bi recimo želeli začeti potovati, pa še niso si upali kam iti, bi rekla, da je to idealno za začetek. Prvo je blizu, 4 ure leta vse skupaj, potem cene so primerne, varno je zelo, razvito je, nobenega cepljenja ni potrebnega, tako da vsem, ki pač razmišljajo o tem, da bi nekam odpotovali z malimi otroki, priporočam Kanarske otoke. Mi smo bili na 4 različnih otokih, tudi smo šli večkrat, ni bilo to naenkrat, ker je bilo pač res idealno za otroke. Še posebej pa je fajn iti tja po zimi, vseeno pride temperature nekje do 20 ali več stopinj, tukaj pa recimo je minus, tako da zelo, zelo priporočam. Je pa res, da tukaj sta bila oba dva še toliko mala, noben se sicer ne spomni teh potovanj, ampak takrat, ko smo pa bili tam, pa vseeno pač opaziš, da otrok uživa. Kot drugo je pa tudi to, ko sem že omenila, da če starš potuje, ne bo zdaj zaradi tega, ker ima otroke, sam sebe omejil, pa bo potem nezadovoljen, pa bo doma cel žalosten, zdaj pa ne morem potovati, ker imam otroke. Ne delati tega, mislim, da ni potrebe. Tisti torej dokaz, da to ni ovira, ne? Ne, sploh ni ovira, res da sin je bil takrat zelo majhni, pa sem ga nosila okrog, pa previjala, pa sem pa tja, ampak ko sem ga pa dala tam nekam na toplo na plažo, pa je bilo to tako veselje. Tisti trenutek je bil tudi on zelo vesel, čeprav njemu res bilo vseeno je tam ali pa doma. Skratka, tako da mi smo res, pač skozi smo hodili okoli. Sem pa malce prilagodila način potovanja seveda otrokom, ker prej sem pač potovala na tak način, da sem kupila letalsko karto in sem pač kar nekam šla, sproti planirala potovanje, nisem pač razmišljala od danes do jutri, kje bom spala, pa če sem kdaj kje zunaj prespala, pač sem tudi, ne. Potem pa, odkar pa imam otroke, sem pa rekla, zdaj pa je treba malce drugače to urediti in si nekako vedno uredim prenočišče naprej, tako da se nam ne bi slučajno zgodilo, kot se je meni kdaj, da sem pač kje zunaj prespala. No, tule pa ena fotografija, tako mimogrede iz letala. Kar se tiče letala, to pa je nekako pravi magnet za otroke, težko razložim, zakaj jim je toliko fajn leteti, ampak to je za njih res pravo doživetje. Tako da, ko pač se odločimo, da nekam gremo, pa ko povemo, zdaj pa gremo na letalo, je neopisna sreča, ali pa isto, če gremo z avtodomom, to se ne more opisati. Tule čisto tako mimogrede tudi na Kanarskih otokih, na Gran Canariji, smo čisto bolj slučajno našli eno zelo zanimivo sotesko, tako neturistična, nepoznana,
da če bi bilo slučajno kaj iskal, mi lahko piše tudi na zasebno sporočilo, da malo pošljem več podatkov. Zelo lepa, tak, v ameriškem stilu. Tako da tole je tudi še na Gran Canariji. No, tole pa je že ena stvar, ki se potem hčerka že spomnila, to je bila pa že malce večja, da je jezdila kamelo. To pa je tudi eno potovanje, to pa na Malorki, to smo bili pa z prijatelji. To je bilo tako, da jaz sem, ko sem rodila drugič sina, potem, ko sem nehala dojiti, je bilo kar nekaj ljubosumja in potem se nekako ti prijatelji rekli, kaj če bi nekam šli skupaj in smo se potem nekako s partnerjem dogovorila, ker on je tudi profesionalni glasbenik, pa nima toliko časa hoditi naokoli, kakor jaz in je potem pač sin ostal doma, pri njem pa pri starih starših, mi pa smo za par dni šli s prijatelji na Malorko, tako da je potem moja hčerka tudi malo se umirila, ni bilo več toliko ljubosumja, ampak smo potem seveda tudi to rešili. No in to so pač prijatelji, ki zelo radi hodijo po hribih, tako da smo tudi prečesali Malorko po dolgem pa počez. Lahko te vprašam še, katera pa je najbolj eksotična oziroma oddaljena destinacija, na katero ste šli kot družina? To bomo pa tudi kmalu prišli do tja. Ja. Še prej imam tule en taki road trip po Evropi, tu smo šli pa z mamo, v bistvu je bil cilj, da gremo na obisk sestrični v Luksemburg in smo prepotovali Avstrijo, to je Liechtenstein-Klein, ena zelo lepa ceska v Avstriji. Tako da smo imeli tako lepo potovanje, tole Hallstatt, pa še potem Nemčijo, tole smo v Gorišču in potem v Luksemburg sestrični, smo bili tam malce, pa smo šli po Luksemburgu in se potem vračali, tole pa je že drugo, smo se potem vračali preko Francije nazaj. No, ko smo ravno rekli, bolj oddaljene destinacije, smo potem šli na Sejšele, zelo fajn destinacija za otroke, super, ampak sta tudi bila še toliko majhna, da nekako ni več nekega pravega spomina, hčerki se še tu pa tam kaj svita, ko gleda kakšne slikce, sin pa seveda se tega ne spomni. Tam sta pa neizmerno uživala. Drugače pa sta nekako že navajena, sedaj sploh, ko sta že malo večja, na drugačne ljudi, tako da če so kakšni črnci ali kakršnakoli druga kultura, jo sploh ne moti, se družita z vsemi, tako da če pač srečata kakšne črnce, ki na plaži se družijo in noben pač niti ne pomisli, zakaj so pa zdaj oni drugačni, pač tak je. In vseeno so pač, za igrati se vseeno, ali so črni, ali so beli, ali so muslimani, ali so karkoli, nima veze in to se mi tudi zdi zelo fajn. Eto, en tak tipični primer družbe na plaži. Mogoče, če je kdo pozoren, vsake toliko časa vidi kako Miki Miško, ki na sliki zraven, to bo potem zgodba čisto na koncu pokazala eno fotografijo. Tu je sicer še ena druga igrača, ampak drugače, še takrat, ko smo bili na Tenerifih, je moj očim hčerki kupil Miki Miško igračo in nekako se je začelo takrat in smo potem začeli te Miki Miške samo kupovati na vsakem potovanju. Iščemo tako dolgo, da pač najdemo kako Miki Miško, čeprav včasih kar težko najti. In sedaj se je to nabralo že tako veliko Miki Mišk, da jih je že preko 50. In potem na koncu pokazala eno fotografijo, ko imamo vse te Miki Miške na kupu. To je družinska zbirka, je zdaj že to lahko. Družinska zbirka Miki Miške in to je zdaj v bistvu že toliko teh Miki Mišk, da jih skoraj nimamo več kam dati. Vsaka oseba, ko potuje, zbira spominke, tako torej vaša so Miki Miška. Miki Miške pa tudi magnetki, no, to imamo tudi na hladilniku, ampak bolj izstopajo Miki Miške, ker jih je res ogromno. Tole še tudi na Sejšelih smo šli tudi malo za kolesi naokoli, poleg sta bila pa tudi moja starša. Sedaj pa to pa je sicer malce bliže nam, ampak bi rekla, da je eno izmed najbolj posebnih potovanj, vsaj meni je bilo zelo, zelo všeč, to je bilo pa na Azorih. Šli smo na 4 otoke, tako da smo imeli notranje lete, res odbito potovanje, zelo, zelo lepa pokrajina. Bili smo tam v zimskem času, ampak smo imeli super vreme. Edino pač kaj je, da po zimi trajekti ne vozijo, tako da pač je treba potem se potovati z notranjimi leti.
Je pa to res čudovito. Tako da tisti, ki še pač to niste doživeli, jaz priporočam, da greste, ker je to res noro lepo. Za otroke pa v bistvu se najde tudi kaj zanimivega. Tu smo šli tudi v eno vulkansko jamo. Otroci so tako, kot sem že rekla, zelo prilagodljivi in bolj smo starši tisti, če pač karkoli zakompliciramo otroka, pač, če ga bomo le malo znali motivirati, mu bo fajn, ali bo na Azorih, ali bo na Sešelih, ali pa tudi na koncu tukaj nekje blizu. Mislim, da smo starši tisti, ki pač najbolj vplivamo na to. Tukaj se je pojavilo eno vprašanje, da te hitro prekinem. Ja. Zdaj, in te zanima, kako pa je, kaj se stroški pri potovanjih z otroki? Aha, bom povedala tudi nekaj stroških, samo tule mimo grede ena zanimivost, ko je šla hčerka pomagati delavcem na Azorih. Je bila pač največja atrakcija. Kar se tiče stroškov, zagotovo so stroški nekoliko večji, že zaradi tega, ker do 2 let je brezplačno letalo, brezplačne karte, kar je nad 2 leti pa je potem odvisno od letalske družbe. Nekatere imajo potem recimo 70% letalske karte za otroke, nekatere več, pač čisto odvisno. Tako da potem seveda, kar se tiče tega, pride višja cena. Kar se tiče najema avta, je razlika samo to, da pač je treba tam še otroški sedež najeti. Pač odvisno, kjer je države, no, malo manj razvite države, tako nimajo tega. Recimo tukaj smo na Karibih, tukaj ni bilo nobenih otroških sedežev, tudi na Sešelih daleč od tega. Medtem ko pa recimo, ko smo bili v Izraelu, Palestini, to pa smo pač mogli še potem otroške sedeže najeti. Drugače pa za take male otroke so tudi prenočišča brezplačna, kar se tiče hrane, tudi na koncu za otroke ni toliko. Tako da največ so pač letalske karte. Tole pa ena zanimiva zgodba. Vedno sem rekla, če se bom kdaj poročila, se bom poročila nekje na drugi strani sveta, na eni taki samotni plaži, v neki državi ali pa na nekem otoku, ker večina sploh ne bo vedela, kje to je. In ko sem pač spoznala tega partnerja, on na začetku še morda ni bil čisto toliko za to, ampak kot sem že omenila, da je profesionalni glasbenik, pa zelo veliko igra in tudi igra veliko na porokah, je potem kar kmalu se nekaj sprijaznil s tem in tudi njemu je postalo zelo všeč to, da bi se pa res nekje drugje poročila. In tako smo organizirala poroko sama na Tobago, na jugu Karibov. Za nama so potovali najini starši, njegova oma in pa seveda otroka. In to je bilo res tako nepozabno. To je ena druga fotografija, me se pravičujem iz Palestine, eno tako res nepozabno doživetje. No, tole na letališču, neki miške seveda, in veselje na letalo. Tole pa je potovanje po Izraelu in po Palestini, to sem bila s malima in z staršama. To je bilo res tudi tako zanimivo, odbito potovanje, ko smo najeli avto in smo potovali naokoli in ko pač eni govorijo, ja, je to nevarno, to pa je nevarno, ono pa tretjo. Mi nismo imeli niti ene slabe izkušnje, šli smo tudi po tistih rdečih conah Palestine, ker smo se pač držali tega, kar so nam svetovali domačini. In jaz verjamem, da če ti domačin reče, tukaj je varno, lahko gre turist, nič se vam ne bo zgodilo, mediji so eno, realnost je drugo, smo se vedno nekako tega držali in smo imeli nekako vedno dobre izkušnje. Potovali smo tudi po Golanski planoti, šli smo čisto do sirske meje in res samo pozitivno, ene slabe stvari ne. Tako da jaz mislim, da ta propaganda, da je to vse bolj v medijih, kakor pa dejansko. Eto, sedaj se povrnemo nazaj na Karibe. Torej, Trinidad in Tobago, majhna državica na jugu Karibov, kjer je bilo družinsko potovanje in najina poroka. Organizirati poroko nekje tako na drugi strani sveta, čisto v lastni režiji, terja nekaj časa, zagotovo pa ne denarja. Tako da mi smo se potem odločili, da bomo naredili to kot eno poročno potovanje za naju in da bojo pač šli tudi starši zraven, pa je bila meni moja mama priča, njemu pa njegov oče. Mi smo leteli potem preko Kanade na Trinidad in Tobago in pač zanimivo doživetje, ko smo v Kanadi prišli na drugo letalo za Karibe,
ko smo prišli gor, smo bili edini beli. Prav dobenega drugega belca več ni bilo gor, ker Trinidad in Tobago ni toliko turistična destinacija, tako da smo bili bolj redki belci tam. In tam se domačini niso mogli načuditi, kaj je dejansko z nami, zakaj smo se mi da prišla poročiti na Tobago. Ni bilo nobenemu v bistvu jasno, zakaj Tobago. Ampak sem jaz rekla, v bistvu, želela sem se samo na plažo, daleč proč od turizma in to je to. Kar se tiče organizirane poroke, najprej sem gledala, katere države imajo podpisane vse 3 konvencije, da je poroka pri nas veljavna. In ko sem si naredila tisti izbor, sem pogledala, kje so te države, da so nekje v tropskem kraju, kjer je solidna cena, da ne bo predrago. In potem sem kontaktirala kar njihov urad in sem se direkt dogovorila, ko smo prišla tja, smo se šla tam prijaviti. Tam smo si zorganizirala, da naj je minister, kot tam poroča minister, prišel poročiti na plažo, tako da je poroka prišla sama ta formalnost nekaj med 200 in 300 evri in nekaj takega. Poročne obleke smo si kupila tam, moja je bila 40 evrov, njegova, ne vem, še manj kot 20, ker smo res bila bolj preprosto oblečena. Šopek pa, ker pač znam aranžirati, sem šla v gost in sem kar sama nabrala, to je imela hčerka in šopek, pa seveda sem tudi jaz imela svojega. To je pa še mes na letališču, pa še na Trinidadu. Drugače potovanje tam je bilo zelo zanimivo. Najeli smo malo večji avto, tako da smo lahko bili vsi v enem in smo prepotovali oba 2 otoka, kar po dolgem pa počez. Proti so se družili, ni bilo nobenega problema, tudi kar se tiče varnosti. Marsikdo reče, da je na Trinidadu zelo nevarno, sploh Port of Spain po nekih podatkih velja za eno izmed najbolj nevarnih mest na svetu, ampak nobene slabe izkušnje, res smo se imeli super, samo pozitivno. Ljudje zelo prijazni, tako na splošno, ko vidijo, da smo turisti, pa tako malo turistov, nas so še toliko bolj sprejeli. Drugače pa neskončno dolge plaže, to je res raj za otroke, ki lahko uživaš, ko ni nikjer nobenega, pa tudi načeloma, kolikor vemo, smo se lahko kopali kjerkoli, ni načeloma nekih nevarnosti. Ko smo se pa vračali nazaj, smo se ustavili še v Toronto, tako da smo si ogledali še to mesto. Se pa kdaj zgodi tudi seveda to, kar je sedaj vidno na fotografiji, kakšna utrujenost, ampak če se ne komplicira, tudi otrok lahko tako zaspi. Sedaj pa še, da se malo ustavimo pri avtodomih. Lani smo v bistvu prvič začeli to prakticirati, da smo najeli avtodom in smo šli v Italijo. Je bilo res zanimivo doživetje, ko vidiš, kako so otroci veseli, da so lahko v avtodomu, tako da bomo to prakticirali še večkrat. To je bilo v bližini Gardskega jezera, to je zanimiva cerkev za pogledati. In pa smo potem potovali okrog Gardskega jezera, to je pač avtodom, ki smo ga najeli. Prvi avtodom smo najeli na turistične bone. Sedaj pa bo po vsej verjetnosti to tudi v bodoče praksa, smo rekli 1-2krat na leto, da najamemo avtodom, pa gremo za par dni, ker je niti na koncu niso tako strašno visoke cene, pa če nas gre več skupaj, recimo po Madžarski smo potovali 4 odrasli pa 2 otroka in ko si pač lahko porazdeliš, recimo je lahko normalna cena, čeprav ta zadnje potovanje je bilo v bistvu darilo za moj rojstni dan. Tole je pa safari park v Italiji, v še bližini Gardskega jezera, zanimivo doživetje, ko lahko se voziš z avtodomom med živalmi. Sedaj pa se bom ustavila še za trenutek pri tem največjem ekstremu, ki bi marsikdo rekel jamarstvo z otroki. Marsikdo že sam, ko pomisli v jamo, pa ne, sploh ne, če so kakšne ožine, če so kakšne globine, tam je tema, tam so netopirji, tam je vlaga, nič ne, same take v bistvu neprijetne stvari, ampak v Sloveniji imamo nekaj prek 14,000 jam, od tega je ogromno zares čudovitih jam, ki se jih splača ogledati. Otroci so pa tako, da kak se jih pač navadiš, sploh če je družba, grejo še to krajše, sicer pa so majhni, oni grejo v kakih ožinah še veliko laže, kakor pa mi. Tako da nabavila sem njima čelade, lučke, imata škorne, sedaj imata že tak svoj jamarski kombinezon.
tako da sta nekako že taka prava mala jamarja. Sicer jo še ne dam na pas, pa tako, da bi sama plezala, medtem ko v hribih že imata svojo opremo, imata svoj pas, samo varovalni komplet, tako da po hribih že greta po feratah. Za jame bom pa še malce počakala. Kake ožine, kot je recimo to ostalo pa, ko bo ta malo bolj suverena. Tole recimo v Hudi luknji, čudovita jama v bližini Velenja, kamor se da iti tudi turistično, ampak turistično na drugačen način, tako da pač tudi tisti obiskovalci jame, ki niso pravi jamarji, doživijo jamo skoraj na tak način, kakor jo doživljamo jamarji. Imam pa vprašanje, torej, če ste ti bolj drugače s Koroške, torej ste šli tudi že v podzemne pece, slučajno mogoče s kolesom ali pa... Ja, smo bili, za tak male otroke, za kolesom še ni. Drugače pa smo šli z vlakcem, seveda sta bila že notarja, to bi bilo skoraj žalostno, če ne bi bili. Ko bo to malce večje, bo to zagotovo šla še s kolesom in pa seveda z kajakom, definitivno. Jaz sem bila sicer s kajakom že, res čudovito doživetje in ko bo tam malce zrasla, definitivno greta, tudi ona dva. Se strinjam, mislim, še podobno, možno tudi po jami iti s čolnom v Križni jami v Sloveniji, če... Ja, je tudi možno, drugače smo pa mi bili sedaj pred 2 tedna nazaj na Madžarskem v jami Tapolka, tukaj blizu Blatnega jezera, ker pač dobiš čoln in greš dejansko sam po jami. Tisto je še zelo zanimivo doživetje. Tak je čoln recimo za 4 osebe maksimalno, dobiš vesla in potem sam veslaš po jami, vse je osvetljeno in res enkratno doživetje. Tole tu na fotografiji pa še vedno tale Huda luknja. To je res zelo poseben obisk jame, najprej malce puzanja, potem pa hoja med samimi kapniki. To je malce drugače doživeti jamo, kakor pa tisto, ko je res samo turistično. Tu dobiš kombinezon, čelado in ko priješ ven si malce izmučen, malce umazan, ampak imaš ogromno novih zanimivih izkušenj. To je pač največja ožina, ki je za obiskovalce, ampak moram povedati, da ni toliko ozko, da bi se lahko kdorkoli zataknil. Kaj pa otroci nas sploh veliko sprašujejo, ko potujete, takih zanima veliko stvari? Ja, seveda, ker dejansko ko potujemo okoli veliko stvari, vidimo in skozi kaj sprašujete in hočeta vse živo videti, vse živo doživeti in v čem sta še tudi zasvojena, to, kar pač smo tudi mi dva, kjerkoli se potuje in kjerkoli se pojavi kaki hard rock kafe, je obvezno treba iti v ta hard rock kafe in sedaj sta že otroka tudi navajena, da ko smo pač kje obvezno, da gremo in kupimo kako majčko, kaki poloverček za spomin. Eto, zdaj smo pa prišli tu malce proti koncu in tukaj sedaj vidite tole našo gromozansko zbirko Miki mišk. Vidite, da jih je ogromno, po številu jih je nekaj čez 50 in zdaj si lahko predstavljate, kako mi to vlačimo iz vseh koncev sveta. Nekaj časa sem se še trudila, da sem na etikete pisala, iz kod je katera, pa zdaj pa več ne vem, bistvo, ko se to malo zrabi, znuca in ampak glavnem, da jih imamo na kakšni fotografiji, pa še vedno lahko ugotovimo, kod je katera. Je pa zanimivo, da je vsaka drugačna. Če je že katera ista, je vse po velikosti drugačna, da bi pa imeli 2 popolnoma isti, pa ne obstaja. Torej, kaj pa če na destinaciji nima miške, slučajno? Kaj pa te naredite? Običajno smo še vedno nekako našli, res smo zelo iskali, pa smo šli kako otroško trgovino, pa še vedno se nekako najde. Tudi recimo zanimivo je bilo, ko smo bili v Palestini, smo iskali, tam nekako ni bilo neke sreče za Miki miško in smo potem našli pač neko trgovino za ponaredki Miki mišk, pa jih je bilo ogromno. In smo potem tam kupili tiste Miki miške. Večinoma so tukaj, bi lahko rekla, 95% so tukaj original Miki miške Disneyjeve. Če pa res ne dobimo original, pač kupimo kako drugo. Zanimivo. Ja, tako da močno upamo, da bo tale zbirka še hitro rasla naprej. To pomeni, da bomo veliko potovali. Jaz se počujem, da se prekinjam. Kje pa jih hranite doma? Tu na postelji, ker malo težko spati?
Ne, se to se sploh ne moreš spati. Ne, te Miki miške so skoraj posod. Na njunih poslah, v dnevni na kavčo, posod, ker jih je enostavno toliko in jih skozi vlačita sem in tja. In ko pač sem zadnjič rekla, dajte pobrati se te Miki miške, dajmo jih na kup, da bomo naredili neko fotografijo. Se nisem prepričana, če smo sploh se našli, ker jih je res to vse posod je kaka. In potem še kako nese tak babi ali pa k mojim na Koroško in potem pač je vse posod kaka Miki miška. Torej, sklepam, da smo zdaj blizu do konca, oziroma Ja, da je to ja, med zadnjimi četvrtimi fotografijami. ja. Eno vprašanje se je tu pojavilo, mislim, da nekdo sprašuje, če sem prav videl, če ti lahko pišejo, ki te lahko kontaktirajo za informacije. Če lahko kar poveš, bomo še. Ja, seveda, za vse informacije, karkoli se tiče in potovanj, hribo, jam, karkoli, koga zanima, je gor na tej naši spletni strani www.aktivna-družina.si je tudi naš kontakt, ali pa na Facebook strani Aktivna družina, tam je tudi lahko pišejo, tako da bojo hitro dobili kontakt in kogarkoli kaj zanima, za veseljem pomagam za nasveti. Lahko tudi komu pomagam, če se zanima za kako poroko, na Trinidadu in Tobago recimo. Zelo priporočam, poroka bo zagotovo dosti cenejša kakor tukaj, ne glede na to, da bo to šteta letalska karta in prenočišča in vse skupaj. Ja, verjetno je bilo to res zanimivo, kako ste to splanirali, oziroma dejansko poroka po tako nizki ceni se meni zdi, čeprav moram reči, da imam izkušnje na tem področju, ampak Ja, zelo, zelo ugodna. Predvsem, kar se tiče oblačil, ker tukaj, če bi se tukaj poročila, zagotovo bi tudi sama hotela imeti neko malo boljšo obleko, pa to tako pride, ne vem, 1000 evrov ali več. Tam pa, ko sem si kupila tako, pa še vseeno lepo obleko za 40 evrov, na plaži pa smo bili tako bosi. Tako da smo res minimalno zapravili, kot sem rekla, cvetje pa kar iz narave, ker tam tudi raste tako cvetje v naravi, tako da tudi tisti, ki recimo ne bi znal narediti lepega poročnega šopka, če bi tudi samo par tistih tropskih cvetov dal na kup, bi že lahko bil čudovit taki tropski poročni šopek. Tako ga je bil prikazan na sliki. Tisti je bil od hčerke, jaz sem imela še bistveno večjega. To bi še lepše. Ja, še lepši, ja. Evo, tukaj ste tudi en komentar za te Mateja, tako da jaz sem pa zdaj napovedal konec, torej tako smo prišli do konca današnjega potovanja z otroki. Prisluhnili smo torej zgodbam in nasvetom naše gostje in izvedeli veliko zanimivih in koristnih informacij, kar je tudi namen tega projekta, te oddaje. Ob tem bi se ti rad zahvalil, Mateja, da si bila danes z nami, si tudi ti vzela čas za nas in nam popestrila večer. Ja. Zahvaljujem se pa tudi vam, dragi gledalke in gledalci, poslušalci, da ste podprli gosti in oddajo tudi s vprašanji in komentarji. Za dodatne informacije, tako že Mateja povedala, lahko jo kontaktirate na njenem profilu oziroma na profilu Aktivna družina. Drugače pa preden se poslovimo, vas spet povabim, da se pridružite prostovoljskemu programu popotniškega združenja in tako postanete promotor poslanstva našega združenja, torej trajnostnega mladinskega turizma, ter kot tudi novinar, tako širše delite svoje popotniške izkušnje. Za več o vsebini naslednje oddaje in ostalih dogodkov pa spremljate Facebook skupino Poceni potuj in se izobražuj. To je za danes vse. Torej še enkrat hvala, da ste bili z nami, upam, da ste veliko odnesli in da smo v vas vzbudili večjo motivacijo za popotovanja. Tako da se vidimo in do naslednjič, bon voyage. Hvala, nasvidenje.